V Svečini so predstavili aktivnosti, ki so jih izvedli v okviru projekta Flagship Products v občini Kungota skupaj z avstrijskimi in pomurskimi partnerji. Aktivnosti v sklopu Flagship Products kot vodilne produkte regije vključujejo vodilne produkte, pri katerih so zajete surovine in pa materiali, ki so nekako v tem prostoru bili prepoznani že v preteklosti, ker pa je to seveda evropski projekt, smo morali pri vseh aktivnostih nekako izključiti tisto našo ključno sveto pijačo, to je vino. In zato smo seveda en del poti tudi v Svečini imenovali in pa jo seveda vzpostavili kot svečinsko jabolčno in pa sadno pot, zaradi tega, ker smo seveda prepoznani v širšem slovenskem in pa tudi na tujih tleh kot pridelovalci odličnega sadja. Svečinsko jabolčno in sadno pot pa podpira tudi županja občine Kungota. Takšni projekti, kot je ta, torej svečinska jabolčna in sadna pot, so samo dodana vrednost v našem okolju, kar se tiče razvoja turizma. Kot je že gospa Janja Vihr povedala, sem velika podpornica razvoju turizma. Tudi svečinskim vinogradnikom in vsem turističnim ponudnikom se rekla večjega posluha, kot ga jaz imam, je skoraj da težko, ker sama zagovarjam, da je to ena izmed najpomembnejših gospodarskih panog, ne samo v Sloveniji, ampak na svetu in se tega moramo zavedati, to prepoznati. Ključni aktivnosti projekta Flagship Products je predstavil Marko Kac. Zdaj sam projekt temelji na čezmejnem sodelovanju seveda pri 9 vodilnih produktih, od to tudi ime projekta Flagship Products. V okviru projekta smo tako z avstrijskimi partnerji aktivno sodelovali pri razvoju produktov jabolka, buče in pa termalna mineralna voda. Specifični za slovensko stran so potem bili še mleko, kruh in pa med, torej slovenski zajtrk. Avstrijski kolegi pa so aktivno delali potem na produktih hren, laški fižol in pa bezek. V ta namen seveda smo izdelali tudi, bomo rekli, promocijski material, izvedli tudi prenekatere promocijske aktivnosti, v katere pa smo seveda z veseljem vključevali območje občine Kungota oziroma konkretno Svečine, ki smo jih zajeli tudi pri posameznih doživetjih. Tako so izdelali ilustrirani turistični zemljevid, informativno tablo, ki je že postavljena v središču Svečine. Spomladi pa bodo nadaljevali z organiziranim doživetjem svečinske jabolčne in sadne poti po atraktivnih tematskih različicah Jabitur. Naš cilj je zagotovo zajet vse v naši regiji, ki si želijo hoditi, ki se želijo gibati, ki želijo prepoznati oziroma spoznavati naše okolje in naše ponudnike. Velika želja za naslednje leto, torej ob 10. obletnici Vinotura je, da bi zajeli še naše ponudnike v Kungoti, tako da upam, da nam bo uspelo ob našem občinskem prazniku dodati še eno pot, tako da bomo povezali tako kmetijo Doppler kot en del Jurija in pa tiste dele občine povezali, tako da bomo imeli v vsakem delu naše občine pohodno pot. Predstavili pa so tudi lovljenje zakladov in drugih aktivnosti, ki jih pripravljajo za cele družine. Zdaj sama točka bo sestavljena, smo rekli, vseh teh desetih rdečih pikic, ki bojo pač morali povezati med sabo, da bodo prišli do končnega zaklada, kejš kot kejš zaklad. Vse ostalo bomo potem to videli na marca, kdaj imamo, ne, predstavitev. V glavah že imamo vse, tako da Metka nam dela na puno. Navihana pustolovka Metka in nagajivi škrat Jonatan bosta namreč tista, ki bosta pustolovce in pohodnike vodila skozi igre in jih dodatno navdušila za pohode tudi po Svečini.